Z Borutom Rončevićem, Francijem Matozem in Janezom Janšo smo imeli zelo pomemben sestanek. Ampak nimam pojma, kaj smo se tam sploh pogovarjali in kaj smo sploh dorekli. A je bil dober huk. V glavnem, dajmo obnoviti, kaj se je dogajalo v prejšnji epizodi. Na kratko. Torej, jaz sem obiskala svet Francija Matoza in tam sem šla čez nek takšen labirint grozot. Na koncu tega vpogleda pa se je izkazalo, oziroma ko sem pol to vse jaz predelala, te informacije, sem ugotovila, da sta me Janez Janša in Franci Matoz postavila na nekakšno energijsko preizkušnjo, kjer sta na nek način ocenjevala, ali sem tako pogumna, kot govorim, oziroma ali sem tako iznajdljiva na energijskih nivojih, kot se predstavljam. Zdaj, takrat je mene na energijskem nivoju to zelo razkurlo, in sem jezno zapustila tisti svet. Zdaj, seveda, jaz nisem v resnici bila prav nič jezna, jaz sem bila navdušena, ker je bil vpogled tako zelo zanimiv, temačen, darkerski, malo grozljiv, zato ker na energijskih nivojih delujejo stvari nekoliko drugače in jaz si takih temnih zadev ne interpretiram kot nekaj groznega, ampak je to neka pač čustvena bolečina, nekaj težkega, karkoli. No, potem pa sem razmišljala, koga bi izbrala za naslednika. Bi šla k Franciju Matozu spet, ampak bi mu rekla, ok, Franci, zdaj pa tako, ne mi tle dajati nekih preizkušenj, greva direktno tja, kjer je najtežje, pa da vidimo, ali sem pogumna ali ne. Ali pa druga opcija je bila, da izberem nekoga čisto drugega. In zdaj nekako, jaz sem kolebala in po mnenju neke druge osebe sem se pol odločila, da dajmo izbrati rajši koga drugega. In ta drugi je bil torej Borut Rončević. On me je pritegnil, da bi si njega ogledala. In sem rekla, ok, važi, bomo si izbrali njega. Zdaj, kot rada rečem, jaz ponavadi ob sredah delam vpoglede, to sredo nisem utegnila in sem si potem planirala za četrtek. V četrtek grem jaz pač v globoko stanje meditacije, grem na energijski nivo in moj point je torej bil, da grem v Lumi svet, iz Lumi sveta v prebujeno kraljestvo, iz prebujenega kraljestva pa vstopim v svet od Boruta. Ampak, ko sem prišla jaz gor v Lumi svet, jaz sem sebe videla totalno, pač jaz nekako tisti dan se sploh nisem mogla energijsko, torej to je bilo včeraj, ne, danes je petek, ko to snemam. Jaz se sploh nisem mogla v bistvu vključiti na energijski nivo. Zelo sem imela težave s tem, da sem res bila tam na oni vibraciji. Čutila sem neko težo. Zdaj, res je, da sem imela zelo težek teden, zelo poln nekih obremenitev. Delala sem tudi na enem luškanem projektu, ki ga bom javno predstavila v ponedeljek. In kadar si ti energijsko ful obremenjen z raznim, ali da si pod stresom, ali da imaš pač neko težo, da nosiš v sebi, težka čustva, da nisi spočit, potem zelo težko v bistvu prideš na energijski nivo. In ko sem bila jaz torej v Lumi svetu, jaz sem čutila, kot da bi bila na meni neka teža, ki me je vlekla nekam dol. In nisem se sploh mogla zares premikati. Hkrati pa sem bila izjemno jezna. Jaz sem bila ful jezna. In prišel me je Leon iskat v pisarno, in jaz, ko sem šla z njim, jaz sem mu rekla, jaz temu Borutu ne bom nesla nobenega darila, nič ne bom mu nesla. In on tudi je tako, kot, ja, sej nimamo za njega nobenega darila, ti sam pejdi. In nekako je, pač bilo je ful težko, nekako nisem mogla ohranjati sploh fokusa tam, potem so se misli nekje zgubile, pa sem poskušala sem šla spet na energijski nivo, torej spet čez proces meditacije, sprostitve, da sem čim bolj prisotna tam, ampak kadarkoli sem prišla jaz v ta moj Lumi svet, jaz sem čutila neko težo, jaz sem hotela biti samo tam tako, kot ena skala, kot en kipec, nisem se hotela premikati po teh svetovih.
Pač za razumom sem si jaz ful želela, ampak energijsko nisem mogla. In s tem sem se matrala kar nekaj časa, dokler mi ni pač počel film, ne? In sem rekla, ma zdaj pa dovolj, zdaj pa grem jaz v ta prebujeno kraljestvo in bom šla do tega Boruta, da vidim, kaj je. In grem jaz do tega dvigala, vrata se mi odprejo, pridem v ta prebujeno kraljestvo, v to okroglo avlo. In Janez mi je takrat že šel nasproti, on je bil zgoraj in je po stopnicah hodil dol proti meni, da me pač pospremi v svet, katerega mu bom rekla, da bi rada raziskovala. Jaz sem tam šla po tistih stopnicah tako prav. In ko sem se srečala z Janezom Janšo, sem se ustavila in mu pljunila v obraz. Prav tako v obraz sem mu pljunila. Ful je bilo to smešno. In jaz sem šla pol kar naprej. In v bistvu sem prišla do teh vrat, ki naj bi me vodila v svet od Boruta. Jaz sem ta vrata dobesedno podrla in prišla k njemu in on me je na nek način tam že pričakoval. Mi pa je bilo ful zanimivo, ker sem ga videla točno takega, kot je. In to sem že zadnjič govorila, da to je itak vedno fascinanten občutek. Samo fora je bila, ker nisem mogla nič videti. Videla sem njega, ampak nič nisem mogla, ne vem, karkoli. In ker nisem mogla nič, sem prvo razmišljala, kaj je fora, ne, zakaj ne morem jaz nič videti. In se spomnim tega pljunka v obraz. In sem šla jaz pol to analizirati. Se pravi, jaz pol to na nek način zavrtim film nazaj, pa ga pogledam v počasnem posnetku, pa v bistvu pogledam še potem, ko sem šla jaz že proč, opazujem recimo to situacijo, ko mene več ni. In sem se spraševala, zakaj sem zdaj jaz Janezu pljunila v obraz. Ok, vem, da zadnjič se je končal naš pogled tako, da sem bila jaz pač jezna in sem pač šla. Ampak dobro, pač to je že en teden od tega, ne, mislim, jaz nisem bila jezna, se pravi, zakaj sem pol prišla spet jezno, kaj se je dogajalo vmes, da jaz ne vem, ne, nekako tak občutek je bil. In pol, ko sem opazovala še enkrat to, kako sem jaz Janezu pljunila v obraz, jaz sem mu pljunila prav tisto, prav uno, tisto jezo, pač uno, fuck off. In sem razmišljala, a je mogoče Janez Janša v tem tednu naredil kakšno stvar, zaradi katere bi bila jaz ful razočarana tudi zares, ampak je nisem opazila, ker nisem toliko spremljala, kaj se dogaja na političnem nivoju, na političnem parketu. In sem bila prav, Janez, upam, da ne. Mogoče pa to, ne, ker je dal tega Srečkota Kacina, to sem mislim, da govorila, ali nisem govorila to v Blebetu, se ne vem. Danes mi možgani glih ne delajo nekaj najboljše. Mislim, so taki bolj na hojladrine. Niso pripravljeni na neke resne debate. V glavnem, jaz opazujem ta pljunek in zdaj opazovala sem tudi reakcijo od Janeza Janše. On je bil tako malček, se zdrznil, ampak pol je bil samo tako, pač se je samo brisal, ne, pač nič tako, da bi bil neki zaprepaščen, ker sem mu pljunila v obraz, ali pa da bi bil hudoben, kao, aha, zdaj sem te pa zajebal, ne. Pač nekako je sprejel to kot neki, ok, te je neki jezna, pusti stati, obriši to in bodi tiho, ne, tako nekako se je zdelo. Jaz sem šla pol celo analizirati ta moj pljunek, ker me je ful zanimalo, ne, kaj je zdaj ta pljunek, kakšna je energija tega pljunka, je to nek tak pljunek, tisto, ko pljuneš prav, ko pljuneš, ne vem, iz ne vem kje, kakšni tako, ko zakrhajo, prav se zdi, da potegnejo, ne vem, iz nekje, ne vem kaj in pol pljunejo. Ali je notri bila kakšna negativna energija, ali je bilo, kakšen okus je bil tega pljunka, pač vse to sem jaz raziskovala, ne. Pol to izgleda nekako tako, mislim, to izgleda dejansko tako kot neki fragmenti nekih misli, ne vem kako, ampak recimo za opisati pa to izpade tako, kot da jaz vzamem vzorec energije tega pljunka in pol grem v laboratorij in to preizkušam, analiziram, gledam, kakšna je tekstura, vse. In v bistvu ta pljunek je bil ful lep, ne, tak lep, celo tak jagodni se je zdel, tak čist, tak nedolžen in ni imel nobene take negativne energije ali pa nekih, ne vem,
kaj bi rekla, bakterij, ne vem, mislim, bakterije na energijskem nivoju ne obstajajo, ne, ampak je pač energija neke, se pravi, kakorkoli, ta pljunek v laboratoriju je bil videti ful tak, a tako slino imam jaz na energijskem nivoju, Kako bi to interpretirala? Ja, tako da v bistvu ta pljunek je bil bolj, ni bil hudoben, ni bila neka hudobija, ampak je bil dobesedno, kot kadar ti lama pljune v faco, ne, ki ono, pač umakni se mi iz poti, ne boš me več ustavljal, ne boš me dajal več na preizkušnje, zdaj grem jaz direktno tja, kjer je največje zlo. Nekako tako. V glavnem, prišla sem od tega Rončevića, no, zdaj ni nič kaj neki komuniciral. Aha, še to, čakaj, stop. Jaz sem videla, da Janez ni bil jezen name zaradi tega pljunka in to mi je v bistvu bila nekako mislim, pozitiven vtis sem dobila zaradi tega, ne, ker to mi kaže na osebo, ki se pač. Zdaj drugače bi bilo, če bi se on razjezil, ne. Če bi se on razjezil, pomeni, da je zelo jaz sem boki batina, ti mi ne boš nič, kdo si pa ti, da boš meni pljuvala v obraz. Ne, on je bil lej, jaz vem, da imam moč, jaz vem, da sem jaz tle glavni, ne, pač v tem prebojenem kraljestvu. In pač zdaj, če si ti jezna, okej, ne, lej, bodi jezna, ampak jaz nisem mislil nič slabega, ne. In tako v bistvu to mi pove tudi karakter te osebe, se pravi to, kar sem zdaj opisala, tak je tudi Janez, ne, se pravi, on je na nekem, on se zaveda svoje moči, on se zaveda zdaj, da je pač nekako v navednicah glavni v Sloveniji, ne, pač tako kot v smislu, pač predsednik vlade pa to, in ve, da ima to neko moč, ve, kaj mora narediti in kaj ne, in zdaj, če bo koga razjezil zaradi tega, pač Bog pomagaj, ne, in če vidi, da je nekdo jezen, nekako tudi ta pljunek, ne, ki je bil tak lep, je meni, jaz bi interpretirala, da je tudi ta moja jeza bila v bistvu, ni bila nekako, da sem bila zares jezna, ampak bolj v smislu, bolj kot neko opozorilo, ne. In zdaj on je to na nek način dobro sprejel, kar mi v bistvu kaže na njegovo čustveno zrelost. Tako bi rekla, no. V glavnem, jaz sem šla potem k temu Rončeviću notri v pisarno, oziroma vdrla sem v njegov svet, ampak jaz sem ga videla, on je bil ful tako, kao hotel je neki sodelovati, samo jaz ga nisem mogla slišati, nisem mogla povezati energij v neko smiselno zgodbo, dajmo tako reči. Se pravi, čutila sem energije, ampak nisem jih mogla, moji možgani jih niso znali dati v slike in besede, ki bi imele nek pomen. In to me je seveda spet razjezilo. In jaz sem šla pol spet ven tam k Janezu Janši in sem mu začela neki tam in pol ful neki jokati in se jeziti in da to jaz ne grem tega in da zakaj me imajo za norca in Zdaj, meni je bila tle zanimiva reakcija od Janeza Janše. Zelo, zelo zanimiva, namreč. Ko sem jaz tako jokala tam, pa se v bistvu jezila, pa ga v bistvu na nek način tudi zmerjala, on je bil tako, pač mislim, me je čutil, tako ni bil v smislu, da bi se boril nazaj, ali pa da bi rekel, bodi tiho, če ti kaj ne paše, tam so vrata. Ni bil tak, ne, on je bil kar ono. Ampak mi je rekel, glej, Teja, umiri se, pejdi, in ko boš pomirjena, ko boš se znala lepo pogovarjati, pridi nazaj, pa se bomo zmenili vse, ne. Na energijskem nivoju me je to še bolj razpizdilo, ne, ker pač če vidiš, da je človek vznemirjen zaradi tebe, vsaj jaz sem taka, če nekoga ful vznemirim in da je pač jaz bom rekla, okej, čakaj, dajmo, stop, pavza, usedi se, povej, kaj te muči, kaj sem jaz narobe naredila, kaj si ti narobe interpretiral, ker sem taka dostikrat, ne, jaz rada podrkavam folk, tudi v resničnem svetu, ne, moje prijatelje, recimo, pa podrkavam v smislu, da izpostavljam njihove napake na način, da izpade zelo
Um, da pač, da rata iz tega nek hec, ne. Naprimer, zadnjič sem enega prijatelja zabavala, ne, da je moj dolžnik, pa da mi je dolžen, pa da me prenaša naokrog, ne. Zdaj, seveda, tega ne mislim resno, pač to je pri nama tako, pač mi dva sva ful dobra kolega in pač on že to razume, da so heci, ne. Ampak v tem kontekstu, ne. In zdaj on, konkretno ta prijatelj se je ful užalil, pol drugi dan mi je rekel, ne, ti ja ne zabavaj me več, da sem tvoj dolžnik, to mi ni všeč, ne. In potem sem si rekla, ok, ne bom več, sorry, nisem mislila, to je bil samo hec. Ja, ampak ni mi všeč, da se hecaš za take stvari. In potem sem rekla, dobro, ne bom se več hecala, se ti oproščam, ok. Se pravi, mi ni vseeno, kako se ljudje počutijo zaradi mene. Zdaj, če jaz nekoga vznemirim, če nekoga razjezim, če nekoga ful užalim, čeprav sem se jaz delala norca pač v hecu, pač je bil vse hec, jaz sprejmem, da določeni ljudje so, ne vem, v nekem določenem trenutku morda niso preveč razpoloženi za se hecati, ali pa jih nekaj drugega bremeni in potem avtomatično te hece si vzamejo preveč osebno in jih mogoče se čustveno dotaknejo. In logično, jaz se pol s človekom, če pač se nekdo tak najde, rada pomenim, ne, pa ga vprašam, ok, kaj si ti začutil, kaj si ti mislil, kaj te je prizadelo, ok, kaj lahko narediva naslednjič, da do tega ne bo več prišlo in tako, ne. Ampak jaz sem ženska. Ne, to ženske rade delamo. Zdaj moški načeloma tega ne počnejo. Moški so ponavadi glih taki. Glej, ko se umiriš, pridi pa bova se pomenila, ne bom poslušal tega jokanja. Ampak vidiš, Janez Janša ni bil s tako energijo, ampak je rekel, glej, umiri se in ko boš umirjena, pridi sem in se bova pomenila. Se pravi, na nek način težko on hendla čustva, ampak hkrati je pa čustveno on zelo stabilna oseba. Težko hendla, če nekdo pride in ful ona iz sebe neki takole, groza je. Ker sej, to se mi zdi v bistvu dobro, ne, zato ker kadar je človek tako čustveno vznemirjen, se težko z njim kaj pogovarjaš, ker vse si jemlje preveč osebno, pa vse je ful večji problem, kot je v resnici. In ko se tak človek pomiri, je potem pogovor dosti bolj ne znam, zdaj mi je šla beseda iz glave, ne, konstruktiven, no, to sem mislila, se mi zdi, ne vem. Ja, konstruktivna debata, ne. Ampak fora je, da se človek težko pomiri, če si ga ti vznemiril in je on zdaj cel vznemirjen, težko se bo on kar zdaj pomiril. Sploh pa ženske so ponavadi take, da pride neki problem in one iz tega naredijo celo goro in problemov in to je zdaj en cel velik problem in jaz sem žrtev in jaz sem najbolj boga na tem svetu in ti si vsega kriv, ne. Pač ponavadi tako ženske reagirajo. Če jih moški tako, pač pomiri se in se bova pol pogovarjala. Ampak meni je osebno meni je bilo to všeč, no. Meni se to zdi, da zahteva, vsaj energija Janeza Janše, zahteva neko določeno zrelost, tudi čustveno zrelost, ne, ker to, če se ti začneš jokati zaradi tega, ker ti je nekdo, ne vem, rekel, da si butelj, ne, pa tako v hecu, to kaže na to, da si malček preveč ranjena oseba in da malček preveč stvari si jemlješ osebno. In s takim človekom sploh ne moreš imeti nekih konstruktivnih debat, če se joče za vsak drek, ne. Tako da, pač ne vem, ta reakcija mi je bila taka zanimiva. Je pa zelo hladna, ne, marsikatera ženska bi se počutila samo, osamljeno zdaj. Jaz, a vidiš, da trpim, vidiš, da sem ranjena, vidiš, da me boli in ti mi rečeš, pojdi tam pa se umiri, pa se bova pol pogovarjala, ne. Kako si lahko tako brezsrčen? Ampak jaz ne, jaz sem pač ono, ja, ok, bom se pomirila in ko se pomirim, bova se pa pogovorila, ne, in takrat ti bom povedala vse. V glavnem, no, ta reakcija mi je bila všeč in pol sem šla jaz nazaj v Lumi svet in nisem vedela, pač spet me vleče neki dol, neka energija. In jaz sem pol razmišljala, pa dobro, mogoče je to zato, ker pa energije hočejo, da grem dejansko k Franciju Matozu. Pa dejansko tja, ne, pa pač kaj ima veze, če bomo imeli zdaj 2 tedna isto osebo na tapeti. In rečem, ok, ajde, grem jaz še enkrat v ta prebujeno kraljestvo, pa bom šla k Franciju Matozu. In res grem,
spet to je bilo tako fraktali, ne, se pravi, mislim, segmenti so bili, ni bila to tako zgodba kot ponavadi, ne, ko grem, pa se odpre, pa grem po stopnici. To je bilo samo tako, tju, tju, tako slike. In v bistvu sem videla, kako pridem tudi k temu Franciju in on je bil, ja, pa ja, ja, se te lahko peljem, ja, ampak, tako, vse je bilo neki, noben ni nič vedel, ne, in to je mene samo še bolj razpizlo. In potem sem pač prekinila vse skupaj, sem se malo prizemljila in sem rekla, ok, ajde, zdaj pa gremo še enkrat za res, ne. Vmes sem še malček jaz plavala po teh mojih svetovih, da sem malček, ker nekako je bilo vse tako, nisem mogla iti na ta energijski nivo nikakor, ne. Zdaj, ko sem jaz delala za te svoje, ko sem svoje neke stvari razreševala, mi je bilo bolj, sem bila bolj tam, ampak še vedno nekako ni bil pravi dan, ne. In to me je malček razžalostilo, ker sem rekla, ok, zdaj bom mogla spet v ponedeljek zjutraj delati vpogled in ne bom imela časa za procesirati vseh teh informacij in bla, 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 in bla, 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 in zdaj imam spet en kup problemov. In potem sem rekla, ma ne, bom še enkrat se potrudila in bo kar bo, ne. Grem še enkrat v Lumi svet in spet sem bila tam jezna, nisem hotela nobenega darila, spet gremo v ta prebujeno kraljestvo in pridem tam in v tej avli je bila kar naenkrat miza in tam je bil Borut Rončević, Franci Matos in Janez Janša. In so mi rekli, dajmo se tle usesti, bomo imeli skupaj en sestanek. In res, mi trije se usedemo za to mizo. Jaz sem bila takrat že malček sem se pomirila, se mi zdi, ker nisem se videla kot neki, ali pa ne. Mogoče sem bila še na začetku neki jezna in oni so tako, glej, to, in Janez, ja, in pol Franci Matos, ne vem, tako pač niso, pač moji možgani niso uspeli prevesti energije, ki se je takrat dogajala, ok, na tistem sestanku. Zato je bilo vse ne, tako. In jaz sem bila, in smo delali neke plane, neke načrte in in smo se rokovali vsi kao neki smo mi naredili plan, kako bomo, ne vem kaj. Ker ne vem, kaj smo se pogovarjali. In to je bilo to. Zdaj, ko sem jaz prišla nazaj, sem rekla, pa dobro, to je bilo zanimivo, ne, kaj smo se mi tle pogovarjali. Hotela sem ugotoviti, kaj smo se, kaj. In sem mislila danes iti še enkrat tja, pa še enkrat iti čez ta sestanek, da vidim, o čem je sploh tekla debata. Ampak nekako, ne vem, tudi danes nisem nekaj čutila, zdaj, da bi tle potovala po teh svetovih. Veš, to vzame ful energije, ne, in če delaš na silo, ko te energije ne podpirajo pri tem, oziroma kadar nisi ti energijsko v najboljšem stanju, takrat je vse ful težje in izgubiš ful energije v smislu, da si dejansko tudi potem fizično utrujen. Se pravi, jaz grem pol na ta energijski nivo, si še enkrat to ogledam in pol sem jaz tako, ko ena ameba, pač in ne morem nič delati cel dan, pač ne morem, ne. Zato pol sem rekla, glej, naj bo kakšna epizoda tudi taka, zato da ljudje vidijo, da tudi nekdo, ki se ukvarja s tem, ki, dajmo reči, obvlada energijske nivoje, ki gre jaz lahko grem na energijski nivo tako, pač meni ne rabi načeloma delati neke, ne vem, kakšne meditacije, pol ure meditira, zato da jaz dejansko pridem tja gor. Pač jaz se uležem, si dam glasbo, 10 sekund in sem tam, ne. Ampak sem rekla, mogoče pa je to tudi fajn, da pač ljudje vidijo, da ni to vedno vse tako, da ti vidiš vedno tako film, da je vedno ful neka dobra zgodba, da je vedno ful nek razplet, da je vedno ful ne vem kakšna drama. Enostavno včasih vidiš samo pač nekaj malega in s tem malim moraš ti pač nekaj pol narediti. Zdaj, iz tega vpogleda, prvo, kar mi je bilo, je bil pač pljunek, to mi je bilo ful zabavno, oh my god, ta prizor si še tako previjem v mislih. Dostikrat, ko si predstavljam, da sem Janezu Janši pljunila v obraz. Ta pljunek mi je bil zanimiv, bilo mi je zanimivo to, ko mi je rekel Janez Janša, naj grem pa, ko bom se umirila, da pridem nazaj. In bil mi je strašno zanimiv ta sestanek, kjer smo se pogovarjali veliko, ampak povedali nismo prav nič.
oziroma razumela nisem prav nič. Povedali smo si veliko, ok, sam pač nisem razumela. Pogovarjali smo se zelo pametne stvari. Sem prepričana. Zdaj pa, kaj to pomeni, jaz ne vem. Jaz si mislim in upam, da mislim prav, ker če ne se mi bo pa res snelo, bom poiskala Janeza Janšo in bom šla k njemu na dom in mu rekla: Janez Janša, zakaj me zafrkavaš na energetskem nivoju? Jaz imam tega dovolj. Prosim, na vzporednih svetovih obnašaj se malček bolj prijazno do mene. To je bilo ful smešno. Ne bi tega zares naredila, ne me je resno imati, pač to se hecam. Ampak jaz si mislim, da mi smo imeli zdaj nek tak sestanek, ki ga moj ego ne sme vedeti, kaj je, ker dosti krat energije ostanejo skrivnostne. Zakaj? Zato, ker pol naš ego začne postajati preveč preračunljiv in začne premišljevati o tem, o tistem, kako to. In v bistvu, kako bi to zdaj opisala, ne? Recimo, po tej preizkušnji, ki sem imela s Francijem Matozom, ne, čez teden sem jaz premišljevala, kaj pa tisto res težkega, ne? Kaj je v njegovem svetu tako velik izziv, da me je on mogel dati najprej na preizkušnjo, da vidi, ali bom jaz sploh sposobna ta izziv speljati. Kaj se tam zares skriva, ne? In grem jaz čez razne, tako pač preračunljivo začnem delovati, ne? Se pravi, grem na energijski nivo, tako, ne vem, čakam, da se mi nekaj naloada na internetu in pol pač tako grem, mogoče pa me bom peljal prav v pekel, tam sem že bila, ni nič posebnega, ampak me bo peljal v pekel in kao rekel, lejte, ja, to je pa pravi hudič, ne. In jaz razmišljam, kako bom jaz to se s tem soočila, kako bom jaz to prečistila. In zdaj, ko bi šla jaz pol zares tja, jaz sem že pripravljena, ne, jaz sem že pripravljena orodja, imam že pripravljene postopke, načine in pol seveda izpelješ to zadevo dosti boljše. Ok? Ker si pripravljen. In jaz si mislim, da mi je Janez Janša tle energijsko naredil neko blokado, zaradi tega, da jaz ne morem se pripraviti, zato da me pol oni direktne, že ki sem jaz rekla, da gremo direktno tja, ker je velik izziv, pa da bodo pol povedali, če bom jaz to zmogla, da me on pelje direktno tja, brez da bi jaz dobila kakršenkoli namig, kaj se tam dogaja, kaj me tam čaka. Ker dejansko takrat, ko si ti pod neko pač pod pravo preizkušnjo, kjer se gre zares, ne, in da prideš tam popolnoma nepripravljen, takrat se dejansko vidijo tvoje sposobnosti. Primer. Nekdo pravi, da on je pa ful dober gasilec, pa on ful rad pogasi, pa on točno ve, kam to vodo šprica, da bo ta ogenj pogašen v trenutku z čim manjšo porabljeno količino vode, ne, in on je ful pameten o tem, nekako on obvlada, ne. In zdaj ti ne verjameš, ker pač, mislim, ne. In pol mu daš fake preizkušnjo, se pravi, pripraviš kot imajo gasilci vaje, no, tako. Pripraviš nek avto, ga poliješ z bencinom, ga zakuriš in kao, gori, pridi, in pol ta gasilec pride in pogasi in pol na koncu izve, da je bila to fake preizkušnja in je pač jezen, ne, in zdaj, in pol ti on reče, jaz se ne grem takega, pač jaz vem, da sem dober gasilec, ne kličite me za te fake stvari, ne, pokličite me, ko bo zares. In zdaj, ok, on je to rekel, ne, pol pa ga ti peleš nekam, kjer veš, da bo zagorelo in ti mu tega ne poveš in mu niti ne daš nikakršne opreme in pol to zagori in takrat ti vidiš, koliko je ta gasilec dejansko, kadar je ono panika, da točno veš, da si v fokusu, da točno veš, kaj moraš, hitro, obleka, to, tretje, to, pa da greš lepo po vrsti, ne, da se tam pol kolebaš, pa se zapleteš v tiste cevi, pa ne vem, pač to si zdaj kar nekaj izmišljujem. No, v tem kontekstu, torej, Janez Janša mi je dal neko blokado, po mojem, na energijskem nivoju seveda, s katero mi on preprečuje, da bi jaz kukala, kaj se obeta, in da potem, ko bo pač zares,
da grem tja in da me vržejo direktno tja v sršenje gnezdo, dajmo reči, v srž gnezda, tam, kjer je najbolj. In zdaj pa, ajde, da vidimo tega, kako se boš izkazala. Zdaj, to je meni ful zanimivo. Ampak to je lahko dejansko tudi zelo nevarno. Primer. Prejšnji teden sem torej gledala tega Matoza in je bil v tem katranu, črnemu, ne. In ful mi je zanimivo, ker pa sva se glih v tem tednu zdaj s fantom odločila, da bova začela adaptirati eno sobico dol v spodnjem nadstropju, ki bo v bistvu postala studio za snemanje. In je on šel po neko snov, ki ne vem, kako se ji reče, ampak je taka črna in je v bistvu, da ustvariš paraprepustno oziroma da ustvariš vodotesno zaporo na betonu. Torej, da ne gre vlaga gor, ne. Pač podobno dajejo tisto črno, ko pol morajo s tistim ognjem žgati. Ponavadi na hiše za izolacijo se da pač tisto črno in pol z ognjem v bistvu to stopiš, če se ne motim. To pa je prav barva, ne, prav črna barva. Jaz nisem šla to z njim dol, ko je on to delal, drugi dan, pa to je bilo glih včeraj, v četrtek, ko sem delala ta vpogled, to mi je ful zanimivo. Jaz grem pit kavo tam spodaj, tam pri vratih v ta prostor in vidim na tleh nekaj črnega, ne, in sem rekla, in se je še tako svetlo. In sem rekla, glej, tle je zdaj on pošprical, ne, zdaj pa bo kakšen maček šel tle, pa se bo zalepil gor, pa bo imel črne tačke, to pa ne gre dol, ne, to je taka lepljiva masa. In pol sem provala in v bistvu bilo že suho, ampak mi je tekstura, mislim, je bila taka gumijasta, no, ni bilo še čisto suho. Samo površina je bila suha. V glavnem, jaz sem to tako pač s prstom mencala malček in me je prav ta snov spominjala točno na to snov, ki je bila v svetu od Francija Matoza. In recimo, to je ful zanimivo, kako oni dan, oziroma v tem istem tednu se je zgodilo nekaj iz vpogleda. In tako je vedno, ne, se pravi, na vpogledu je nekaj, na primer, prejšnji teden, ko sem imela še prej, ko sem imela Roberta Goloba in je bilo s tem denarjem, se je ful nekaj dogajalo po tej hiši, pa celo našla sem nekega proizvajalca hiš, ki mi je ful všeč, nima veze, ampak tako hočem reči, ne, torej, kadar narediš neki vpogled, se to na neki način reflektira tudi v fizičnem svetu. Na primer ta katran, evo, ta teden smo delali s katranom in to čisto po naključju se moj mislim, čisto spontano se moj fant spomnil, ne, nismo imeli to že prej v planu. On se spomnil, zdaj bom pa jaz to naredil in on je se spomnil in šel to kupiti, ne, in začel s tem mazati. Tako da, v tem prihajajočem tednu se mi potem obeta kakšen zanimiv sestanek ali pa celo, da bom komu pljunila v obraz. Ne zares, ampak metaforično gledano. Morda celo Janezu Janši, morda pa Janez Janša naredil kakšno pizdarijo, zaradi katere bom zares jezna. Ma ne, to ne verjamem. V glavnem, mislim, verjamem, da on zna narediti kakšno pizdarijo, zaradi katere bom jaz jezna, ampak mislim, da nima to veze. Oh my god. Jaz sem že včeraj v Blebetu povedala, da mi danes možgani ne delajo. Danes moji možgani ful plešejo, pač oni bi zdaj, pa to, yes! Pač tako ful, evo, želodec mi je začel zdaj kruliti, pač to mi kruli, kot da nisem jedla že 5 dni, čeprav sem prej jedla. Lačna sem informacij, ne, ta sestanek je bil nič od niča. Oh my god. To sem hotela reči, ne, se pravi, naslednji teden bom šla očitno v srž te zadeve na preizkušnjo, ne vem, lahko, da se bodo pa tudi spomnili kaj drugega še, tele naši dečki, ne, Bog te vedi, kaj bo, ampak recimo, da je to res neka težka preizkušnja, ne, in da mi spodleti. To ne bo dobro za moj fizični svet, ker se pol lahko zgodi kaj takega. Na primer, zdaj sem se spomnila ene zadeve. Bila sem enkrat v svetu, ampak to je bilo še čisto na začetku, ko sem jaz začela hoditi v svetove drugih ljudi. Bila sem v svetu neke ženske in tam smo našli neko hišo in na podstrešju te hiše je bilo ogromno mask. Pač neke maske so bile gor zložene, spravljene.
In te maske sem jaz takrat zažgala, ker pač nisem vedela, kaj ne naredim drugega. Takrat sem šele ugotavljala, kaj sploh tle počnem, kaj se tle sploh da narediti. V glavnem jaz te maske zažgem, ker sem zaznala, da ta neka slaba energija, da pač treba to hišo spucati in smo jo zažgali, prenovili in to. Kaj se je zgodilo 3 dni kasneje ali pa en dan, ne vem, pač v ful kratkem času, se je zgodilo to, da je na Vrhniki zgorelo podstrešje neke hiše, kjer so bile spravljene maske od parkljev. Ne od parkljev. A so bili parklji? Ja, parklji. Ja, parklji. Ali je bilo to, ali ne vem, na Vrhniki imajo neke te stvore, ne vem, mislim, da so to parklji, ki so taki grozovito grozni. Ja, parklji so parklji. V glavnem, na Vrhniki imajo pospravljene te maske in par dni potem, ko sem jaz zažgala maske na unem svetu, se je zgodil požar v tej bajti in so zgorele vse te maske od parkljev. Ali sem jaz kriva za to? Ne, nisem jaz kriva. To je bila neka, mislim, pač, ampak hočem ti reči, ne, se pravi, dosti krat se potem to reflektira tudi v mojem življenju. Potem, recimo, enkrat sem delala polupogled za neko žensko, ki je tam bila neka antena, ki je bila, ne vem, nekje je sevala in pol smo to anteno nekako uničili, ali ne spomnim se točno, kaj je bilo. In ona je čez par dni šla, ne vem, k neki zdravnici ali kaj je bilo, nekje tam v Razdrtem in je v čakalnici poslušala, da se je neka antena pokvarila in da ne vem kaj, da gor na nosu, da nič ne dela, nekaj takega, da je bil neki spad ali neki. In tako, to so take creepy stvari, ne, ko se zgodijo. Pač logično ni zaradi mene zgorelo podstrešje ali pa ni zaradi mene se pokvarila tista antena, ampak možgani hitro najdejo tako povezavo in to te potem čustveno malček tako. Ampak fora je, da zdaj, ko vem, kako se kaj dela, ne, zdaj tudi vem, kaj lahko pričakujem. In če grem na neko težko preizkušnjo, se mi to lahko manifestira tudi v moj fizični svet. Torej, če ne vem, če me oni zdaj postavijo pred nekega hudiča in ta hudič me uniči, recimo, pač to, hudič te ne more zares uničiti, razen če se mu pustiš. Ampak recimo, da me hudič uniči, se mi to lahko v fizičnem svetu zgodi to, da pride, ne vem. Ne vem. Nekdo pride in mi zateži z nečim in me toži in pol imam probleme. Evo, recimo. Tako da ni to glih tako nedolžno, ampak ni to spet toliko strašno. Ne. Dosti ljudi, ki delajo take stvari, potem straši folk, moraš paziti, kaj delaš. Mislim, ja, moraš paziti, kaj delaš, ampak ni to zdaj tako resna zadeva. Tudi te črne tako ko rečejo, kakšni, ja, ti pa si urok imaš na sebi, nekdo je dal črno magijo nate. Mislim, jaz tem stvarem ne verjamem realno. Pač se da drugače, se da v bistvu najti drugačno razlago za neke dogodke. Ni vedno tako, da pač nekdo da neko temno magijo nate in zdaj ti pa gre vse slabo v življenju. Pač imaš luknjo v svojem energetskem prostoru in jo je treba najti in zakrpati in zaščititi in prečistiti in to je to. Da ta energija nima več vpliva nate in pomeni samo, da imaš ti šibko energijo, ne pa to, da je nekdo res nekaj slabega delal. No, kakorkoli, kar hočem povedati je to, da zna biti težka preizkušnja, ampak jaz se veselim tega in tudi se ne bojim, če bi se pol kaj manifestiralo v moj fizični svet, razen če res umrem, to pa ne bi bilo lih fajn, ne. Ne, to se ne bo zgodilo. Mislim, lej, ne vem, si predstavljam. Ne, daj, nočem strašiti, ker ni to, res ni toliko resno, no. Me bo potem še kdo tožil, da zaradi, kakšen Janša me bo tožil, ne vem, to je bilo ful smešno, da bi bila z Janezom Janšo na sodišču in Franci Matoz bi bil njegov odvetnik. Oh my God! To bi pa, ne, jaz bi zahtevala javno obravnavo, se pravi, da se vse snema, pa da je to na nacionalni televiziji RTV. Z davkoplačevalskim denarjem, logično, pač zakaj pa ne? Oh my God, to je bilo ful smešno. Ne, mislim smešno tako, pač res ni treba Janez Janša si delati stroškov in Francija Matoza obremenjevati z mano, ker boste zelo hitro zmagali, ali pa tudi ne. Jaz bom danes, mislim, moji možgani, oh my God, pač vse sem rekla, da plešejo, v glavnem.
V glavnem, pogovarjali smo se, nisem videla, kaj smo se zmenili, jaz sem sebe videla kot tako, jaz sem bila zadovoljna s tem sestankom, ki smo ga imeli, tako da zgleda, da bo nekaj zanimivega, boljše za njih, da bo zanimivo in da bo težko in da bo velik izziv tudi zame, ko bom šla tja, zato da posnamemo eno ful dobro epizodo potem čez en teden, ki bo torej objavljena kdaj? Ne, ok. Kmalu imam rojstni dan, sem mislila, da bo glih za moj rojstni dan. Ne, se pravi 27. maj. Veš, zakaj je to zdaj zanimivo? Ker sem jaz ta teden generirala neke slike z AI-jem. In sem mu dala eno mojo sliko notri, ki jo je on naredil. Se pravi, on je naredil neko sliko in pol sem dala to sliko spet notri in sem mu rekla, da naj to sliko zdaj spremeni tako, da bo to in to gor, ne. In on je to sicer res naredil, ampak ko sem jaz to sliko povečala, ko sem jo že vstavila v video, sem jaz opazila, da je na tej sliki kar nek datum. Piše Tea, pisalo je Tea 26. maj 1989. In to je bilo, od kod je on zdaj našel to letnico, od kod je on zdaj prilepil gor ta datum. Zdaj, jaz tega leta sploh še nisem bila rojena, jaz sem se rodila 91. Ampak mi je bil zanimiv ta datum 26. maj. Čeprav zdaj razmišljam, to je bil tudi rojstni dan od mojega nonota, se mi zdi. Ali 25. A pa junija smo je. Oh my god. Ok, nič. Mislim, najboljše, da jaz le zaključim, ker tole ni evo pa. Energije se tako nekako reflektirajo, mogoče zato, ker mi smo se pogovarjali o takih, mi smo se pogovarjali, ampak moji možgani niso mogli, moja podzavest itak ve, kaj smo se mi tam pogovarjali. Moja podzavest je vse, ona vse, pač jaz na energijskem nivoju točno vem, kaj smo se mi pogovarjali, kaj smo se mi dogovorili, kaj smo mi sklenili. Ampak ta informacija, oziroma moji možgani blokirajo te informacije, oziroma podzavest je blokirala te informacije, da jih zavest ne more razumeti. Glih zaradi tega, da se pol jaz ne morem z egotom pripravljati, zato da bi spadla super, ne. Pač to je tista glavna preizkušnja, da vidimo, če imaš to v krvi ali imaš v glavi. Ne, se pravi, kot če gremo nazaj na onega gasilca, ne. A ima on v glavi idejo, da je on ful dober gasilec, ali ima on to v krvi, da on res, ko je panika, ko je požar, ko je eksplozija, da takrat imaš v krvi in spontano pač to imaš v krvi in tak, točno veš, kakšni so koraki, ne. Zdaj, če imaš pa v glavi, se pa zapleteš, ko je pač karkoli, no. Adijo, grem, ker to ni res za nikamor. Že vidim te, če bi dala ta video na Facebook, že vidim tiste, adijo, spet neki bluzim. Adijo, lepo se imejte in bomo videli, kaj bo naslednji teden. Zdaj pa, če bom slučajno naslednji teden razočarana in da ne bo nič zanimivega, pol pa ne vem, kaj bomo naredili. Bomo mogli najti kakšno drugačno kraljestvo, ker če me bo tako Janez Janša hecal, lej, spet. Nekaj bi še rada povedala, no, nekaj je še ful pomembnega za zaključiti. Pač se opravičujem, ker je ta teden taka epizoda. Lej, tako pač je. Kadar delaš v politiki, je pač tako, ne. Včasih ti sperejo mozek, ne. A to sem hotela povedati, evo vidiš. A.